Kai sinä Kas nu kust podai? Kust je? Ti va dobro uvahaš. Ti va je. Ja ne moram skopati lijet. Pokaži ko si pridan. Sedi ja, tako. Pridan si. Usta kaj pokazala? Nas nasta pokazala. Malo še en posnetek, da imam za spomin. Škoda, da najbolj takih telefonov, ko sem imala še Đorđa. Bi imala tu posnetku. Đorđe je bil drugačen, ko v dva sem šla lahko z njim, kamor sem tajla it. Ki je bil velik, pa se je lahko branil, če je prišel kakšen pes ali pa kakšna druga žival. Najbolj napadalen, ampak branil se pa je. Tam je treba pa še zrihtat, ne? Tam je treba nevarna lopata bili. Boš kaj pokazala mi? Kaj boš pokazala? Nič ne boš pokazala. Pridna kuže to, joja. Joja. Pridna. Da obrazčka malo posnememo. Da bomo malo za spomin. Na moje pridne kužate, se boste še dolgo z nami, ne? Bosta še dolgo. Naj sta še tako stara. Ti naj se še tako stara. 10 let. Ne skakat v mi. Ova dva bi se igrala, ne? Treba kakšne igračke zrihtat. Ker smo kosti že počikale. Kakšne igračke imate pa se rade? Kaj je? Ne, ali se boš mogel odvadec skakat na mene, veš? Se je ratov priden, veš. Glede na to, koliko sem bil smotan, se je ratov jako priden. No, bo njehalo snemati. Treba zrihtat, ne, da ste malo kaj hodit. Zvečer bomo šli pa še gor, še ene 4 dni. Ne. Nič ne boste zdaj pokazali, kaj vajo snemam. Kadar vajo snemam, se nič ne dogaja. Ha? Kaj pokazala? Ali bo šla spat v hišo? Bo šla v utico? Noter v drvarnico? Nič ne bo, ne. Glih, kaj sem kaj bila, da kaj imala kakšen specialni posnetek, v dvo nič ne pokaže, tak raznote. Dobro, bomo njehala.